Nedeljsko popovdne je bilo tudi tokrat namenjeno straški povorki, ki je letos potekala pod imenom Pridelano doma. Tukaj lahko rečem, tudi z malo truda, z nekaj vloženih dodane vrednosti, se gre za lažje preživetje. Ne? Saj vemo, da splošno poteka kriza in tukaj, kdor se bo malo znašel, malo volje do dela, bo lahko preživel. Povorko je letos sestavljalo 14 vozov in skupaj približno 250 ljudi. Na našem vozu smo predstavili čebelje pridelke, se pravi med vse ostale pridelke in pa samo čebelo, panje in napravili smo si gor čebenjak, tako improviziral, ne, in pač pripravili zajtrk za manjše te otroke in na tak način smo potem ta voz speljal skozi. Smo mi imeli izdelavo mleka, pridelavo mleka, kako smo ga mozle, pa kako smo nosili ga predajati naprej, pa vse tu je bilo. Vrtičkari, kupili smo mehen traktor, pravzaprav vrtičkar je česen, čebula, potršilj, kolerabca tako, redku. V sklopu Straške jeseni pa je potekalo tudi finalno tekmovanje za slovenskega Martina Krpana. Naziv najmočnejšega v državi si je tokrat priboril Denis Slapnik iz Tehari. Sigurno, da sem zadovoljen. To je pač moj prvi naslov za Martina Krpana. Tako da pripravljal sem se letos res sam za to, da osvojim to. Tako da se je fajn in srečno izklo. Drugi najmočnejši Slovenec je sicer Tomaž Plevanč iz Leskovca pri Krškem, tretje mesto pa je zasedel dosedanji štirikratni Martin Krpan Oliver Gašparič iz Slovenske Bistrice.